A smo? Smo. Ok. Dragi marksisti, ki to niste, dragi tajkuni, dragi levičari, iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Poslancem SDS-a in SLS-a ne gre očitati pasivnosti v slovenski politični nadaljevanki. Brez večjih težav so zbrali potrebno tretjino poslanskih glasov in vladajoči koaliciji dramatično postregli zahtevo za razpis naknadnega zakonodajnega referenduma o noveli zakona o odvetništvu. Koalicija se bo tako, predvsem zaradi argumenta varčevanja, težko izognila izvedbi tega referenduma, ki naj bi ga ekonomično združili z volitvami za slovensko-evropske poslance, ki bodo 7. junija. Pravosodni minister Aleš Zalar danes bo na Povšetovi, pa zadnje dni zato zaskrbljeno, takole, guba čelo in še malo miga z očmi. Poglejmo. Na ministrstvu smo se za spremembo zakona o odvetništvu namreč odločili za to, da bi vsakomur, zlasti pa tistim ljudem, ki si odvetnika ne morejo privoščiti in ki bi bili zato upravičeni do brezplačne pravne pomoči, da ti ljudje dejansko imajo dostop do odvetnika. Ta pobuda zdaj zaustavlja to možnost. In na ministrstvu nas zelo skrbi, kaj se bo zgodilo, če bodo odvetniki realizirali svojo napoved izpred 2 mesecev in sistematično odklonili zastopanje ljudi v postopkih brezplačne pravne pomoči in v kazenskih postopkih. Denis Pokora Sarkić, to je naš Denis, je na Ljubljanski ulici, eni od njih, srečal nekdanjega ministra za pravosodje Lovra Šturma, enega od njih, ki je aktualno dogajanje takole pokomentiral. Aktualno dogajanje kot dogajanje, ki se je zgodilo v zadnjem času, ne? V aktualnem času. Ne, Šiš? Nima veze s kakšnim radijom. Zdaj, kot vidimo, namerava minister vrniti sistem, ki je uveljavljen s spremembo zakona o odvetništvu, tako, da bi odvetniške tarife, namesto sedaj veljavnega načina, ko o tem odloča zakonodajalec z zakonom, spet urejal minister v dogovoru z odvetniško zbornico. Referendumu nasprotuje tudi Odvetniška zbornica Slovenije in njen predsednik Miha Kozinc. To je gospod z brki, močnejše postave, Šiš, se upravičujem, no, z levim mučem te gledam, ki pravosodnega ministra Zalarja, to je človek, ki je zdaj pravosodni minister, v javnosti sproščeno naziva s kolegom. Zalar pa ni Šturam, lahko bi pa bil, če bi bil 30 let starejši. Pač pokazala se je neka, bom rekel, neka morebitna povezava, mislim, da je tako izražene neprimerno, kajti ne vliva zaupanje v ravnanje ministra. Zato bi moral biti minister glede na tako ravnanje predsednika odvetniške zbornice še bolj zadržan. Minister za šolstvo in šport Igor Lukšič, to je človek visoke postave z novo frizuro in obleko in tisto vijolično kravato, je javnosti predstavil ekipo za oblikovanje reforme šolskega sistema. Zdaj paste, tole je bil numerološki poseg, 22 mož in žena, ne 22, 2x11, lahko igrajo fuzbal, bo na trnovi poti, paste, trni bojo, skozi reformo jih bo pa vodil dekan Ljubljanske pedagoške fakultete Janez Krek. Ne vem, če ga poznate, ampak mislim, da čez 2 let ga boste. Mogoče. No, z nami pa tudi gost v studiu, prvič na vesteh, odkar sem jaz tukaj, predstavnik iniciative, kjere? Šole ne damo, bo kar sam povedal, kdo je, ker ne vem. Dobar dan, Šole ne damo. Kakšen je sploh namen vaše iniciative? Če je naša, pa če pol damo nekomu drugmu, pol ni več naša, ne? Ampak čigava pa je šola sploh? Naša? Ali pripravljate kakšne proteste, morda referendum, zdaj je to zelo aktualno? Ja. In? Drugač? Pa super. Pa ti? Ne vem, mislim, brez narja sem pa. Za čike fehtam. A imaš šolo? Imam neki.
ne jedeti. Poglejmo prispevek. Ključna naloga te skupine je, da opravi to, kar že kar nekaj let ni bilo, da premisli celoto sistema, celoto področja vzgoje in izobraževanja in na osnovi tega pripravi predloge. Študentje, od golaža do aktivacije. Komentar dneva, Andrej Pivk. Zdravo študent in zdravo študentka. Na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani zate tudi tokrat pripravljamo mesec sociale in zdravstva. Tudi tokrat bo mesec potekal pod geslom Aktiviraj se, saj te hočemo spomniti, da je pomlad in da se bo potrebno prebuditi iz zimskega spanja. Tokratni mesec bo zasnovalo 10 različnih dogodkov in prepričan sem, da se bo za vsakega nekaj našlo. Prvi teden bo v znamenju okroglih miz in delavnic o temeljnih postopkov oživljanja. S priznanimi gosti bomo na Dan zdravja 7. aprila razpravljali o javnozdravstvenih vidikih kajenja, 8. aprila o drogah, kjer se bomo še posebej osredotočili na varne sobe za uporabnike drog, in 9. aprila spregovorili o dejavnosti invalidov z naslovom Oder ne pozna izjem. Kako si beležiti in si nabirati kompetence tudi v času recesije, boste izvedeli na dnevu zaposljivosti 14. aprila. Že naslednji dan pa bo poskrbljeno za športnike po srcu na tradicionalnem dogodku Tek za srce. Tretji teden se bo začel s krvodajalsko akcijo in nadaljeval z okroglo mizo na temo evtanazije z naslovom Ubiti ali pustiti umreti. Na isti dan, 23. aprila, bo v hostlu Celica potekal dvoboj v pripravljanju napitkov. Na zadnje, 30. aprila, pa bo dogodek za otroke študentskih družin, med celotnim mesecem pa bodo potekale delavnice z defibrilatorjem po različnih fakultetah. Prva se začne že 6. aprila. Sam vem, da ima vsak izmed nas v študentskih letih veliko obveznosti, zato se mi zdi pomembno, da vas o dogodkih v letošnjem mesecu sociale in zdravstva kar najbolje obvestim. Sami pa izberite tiste dogodke, ki so za vas še posebej pomembni in boste od njih kar največ odnesli. Upam pa, da bo vsak našel kaj zase. Ustvarjajte, ljubite, bodite odprti do drugih in veselite se življenja, ker je edinstveno. Čau! Slovenija, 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 kulturac. Na drugi dan delovanja novega kluba Mladinskega centra Medvode Jedro so obiskovalci priredili žalno slovesnost ob zapiranju društva MKC Medvode in njega metamorfozo v javni zavod. Brez dekadentnega posipanja pepela seveda ni šlo. Zdaj, če bi imel več časa, bi vam razložil te pojme, ampak se mi mudi na kavo, tako da pogledamo prispevek. Pač ta žalostni moment, tale slovesnost pogrebna od Mladinskega društva. V Škofji Loki, Loke verjetno z veliko, pa se vse vrti okoli še kako žive in pisane predstave na prostem, ne boste verjeli, škofjeloškega pasijona. Dogodek, ki ga vnovič uprizarjajo po 9 letih, seveda pravlična številka, se bo na ulicah Škofje Loke odvijal do konca aprila. To je en dan pred majem, bo konc aprila. Še vreme. Trenutek za glasbo. Bom nadaljeval. Danes je v Sloveniji sončno, medtem ko so točno 68 let nazaj v kraljevini Jugoslaviji deževale ne dežne kaplje, ampak granate. Danes sem se zbudil v to prelepo sončno jutro in videl koga drugega kot našega dragega predsednika, voditelja svobodnega sveta, Obamo Baracka. Kako je ponosno in z njegovim lepim glasom govoril o tem, kako bo jedrsko orožje izginilo z obličja zemlje. Ja, ta čas je prišel,
veselimo in radujmo se. Vojne bodo izginile z tega našega čudovitega zeleno-modrega rumenega sveta. Ja, vojne bodo izginile kljub temu, da je baba Vanga nekaj tazga napovedala, tako kot njen predhodnik stric Nostradamus, to je ta z brado, da bo še ena vojna, še ena tretja svetovna, ko bo umrl tudi sam papež. Ne? To se še ni zgodilo v zgodovini, da bi kak papež umrl zaradi strupa ali noža. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti o granatah. Jaz grem pa na kofe. Se pa na balonu ubiješ, moraš biti pa car kot pa. Ko vas naredil, na balon sem stopil.